Dame i gospodi, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Seveda je tisti čas v letu, božič je vse bližje, manj kot teden dni nas loči do tega svetega večera, ko bodo marsikje tudi žive jaslice in med drugim jih pripravljajo tudi v Radvanju, kjer danes poteka vaja pred temi živimi jaslicami in zato sem se odločil, da pridem sem v Radvanje, da vidim, kako poteka ta vaja, da izvem ne nazadnje več o tem velikem, lepem tradicionalnem dogodku. Ja, kaj zdaj gremo, no? Da ne bomo zdaj celi dan to vadili. Dobar dan, reporter Milan. Ja, imamo zadnjo vajo. Ja, pa če sem se zmenil, da bi... S kom se zmenili? Ja, z neko njegovega sem klical na turistično društvo, da lahko pridem zdaj na intervju. Mi ne moramo zdaj, če je vadimo. Ljudi so prišli zdaj iz službe, eni so pustili obveznosti, to ni hec. Ne moš prijateljica mimo iti, pa bolj prije to narod pa pluva po tebi, ne dobesedno, ampak ne moramo skrivljati zgodovine, ne? A vi ste torej eden od vodij tega projekta? Ne, jaz sem režiser, producent in scenarist tega dogodka, ne? A torej glavni, v bistvu? Ja, glavni. Ja, te pa povejte, ne, odkot ideja? Ideja, žive jaslice, sed nismo si mi to zmislili, samo malo, se lahko zraven imate mikrofon, pa... Kaj zdaj? Joža, ki je Karli, naj se vleže, not v posljico. Ja, ni ga, kaj te zven, ki je? Ja, kaj ga ni? Včeraj sindikalno imel tak veža boljše, da ga ni dan stupil, to te prte vse pokozlo, pa vse. Dobro, te pa kdo se bo, te zdaj vlego, no? Dug je tu, ko ima promet prek, mislim, ko smerja, naj se pač on vleže, zdaj ta cajt. Po dva metrski det mi tu v pojšnici, da je vse to vaje, samo no. Zato smo zbrali Karlija, ker ne manjši. Dobro, koda je, koda not leži. Pa nekaj paničari, zdaj, tak je Marija, pre v akciji, ne more zdaj, ker najenkrat dva metrski dojenček not ležat. Ja, pa to ti pravim. Ja, kaj je Marta? Ja, sem pripravljena. Ja, no, počepni se dol, mislim, kak boš. Ja, kak bom? Ja, nisi scenarija brala. Scenarij. Enkrat smo se dobili, pa še doste 12 litrov vina spili. Dobro, daj nehaj. Ja, ti se počasi pripravljaš, ne? Ja, dobro. Kaj je? Popatke imam. Pa nimaš popatkov. Nimaš popatkov, smo rekli, da ne bomo tak plastično. Lani si imela popatke, pa je stari toti porodničar iz ruš tu pijan že laufo z vodo, pa z rokavicami. Kak pa narodim? Kaj bi še vilce tu imela, držiš se za lampa tiho, bodi, ne me delaj žučnega, čuješ? Nijate še video, vol posneto? E, sej. No, gremo, zdaj gremo. Kaj je, Franca? Ja, osl gre neko, oni prijahajo. Ja, kje je osl? Ja, nijam osla, zdaj zraven. Zakaj nijaš? Ja, če malo vaje. Kaj ti smoš, imaš osla? Ja, osla, mislim. Ja, jutri rabimo osla, kaj si zmeša? Ja, se bo Branko pripelo, samo da zdaj, koda je. Ja, pa tako veš, da boš, kaj te osl pozna? Ja, pa veš, da poznam osla, sedem pri Branko, to stokrat bil že. Pri oslu? Mislim, pri oslu, no. Pre banko, to se me čupa, videl sem ga jaz tudi, že? Se pa se te ne zajevo egzotike o žirafah, menim osl je osl, se pa te osl. I, a, ne. Ja, pa kaj te bo v Bogo? Hvala te bo v Bogo, me, viš, po cajtnke hodi Branko tu. Dobro, en mi manjka. Ja, sigur, kje je Jožev? Ho, ho, ho! Kaj je? To naj nekdo makne, detka mraza, no, kaj je to? Ja, to je Bruno, Jožefa špila, on ne. Ja, kaj je v Dedka Mraza oblečen? Pa pusti ga, ne, ne ga, zdaj, pa včera je bil Dedek Mraz za sindikat, se pa tako veš, kak je, ne. Kak? Ja, nekaj moraš spit, pol, ne. No, dobro, dobro, hvala lepa, da se še pa zabite, da se se ni plenica, pa vendar marsi komu smrdi. Čuješ, Dugi sprašuje, če lahko začne stopnino, že bo bira. Če imamo vaje, kaj si zmešano, kaj si? A ja, Dugi zapri, ne!